Опа, я попросил, что у нас за цирка? Что у нас за цирка? Добро, прошу, прошу, жопника. Так, мур, да мас хвост, ники, бонт, все ми тяжи. Где помислил, что бать Марейкл, тата, мама, тета, стриц, бабица, деде, бутер, брат? Ма кей ми брия, кей бе да Марейкл, дай, си, так, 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 Samo, ne vem, kam se to je zgodilo. Matej, kva me prihaja, lejko. Jaz sem svoja klapa, pa kot ima na žure, se veš, ono. Ej, halo. Ej, pa sem pa veš, prav, da se bo namal zadene, veš, da mori spati, ne, pa vsi ostali dok te, ne, ker te žije, da mori jeti v cirku, da spoh ne vem, a sem živa, tam pa imaš, ali ne. Prijatelj, da biš posvete, da smo mi. Ti se imamo fajn. Ti, ma nisi ti včasih hodila tako v nedeljo v maši? Je, pa ja se veš, pa te, kad sem še mlada, pa neumna, pa te stari se težijo. Predvsem to, neumna, neumna. Majhna neumna. Ti, pa ti doma nisi nič težiji tvoja ultra pobožna mamca, kad sem dala pri tebi, ne? Jaz sem že zadnjič plačila, pa še dvakrat prej sem plačila, pa kaj misliš, da mi je dvakrat padel z neba? Nimam keša! Mam to imaš! Kaj je imam? Dobro, čuj, lej, lej, če tako, če ne moš plačati, lej, takrat prijatno rabo mi, ja. Lej. Škaj, lepo se mej, pa ni treba, da še kdaj kličeš, to? Lej, sam ne, nekaj ne pomisli. Hej, pa čakaj, čakaj, čakaj! Pa me prija, da je dva tega, sam ti še ta nekaj. Zdaj imam Neč, Petro sem zadnjič poklicala, da nisem tako preznala, da se reda. Ne, ne moram. Andrejo, tudi ne moram poklicati, da je zadnjič me rekla, če bi nekaj pomagala, pa nisem imela cajna. Nekaj se spravljim kot dan, noč, ne. Ma zaslužim si, da sem sama, zaslužim si sama, da se. Ne, sem kot sama. Mladost dne za tem je mlajši strah vsem spravil vse stvari skupaj in odpovaril daljno deželo in je tam zaradi daljno deželo še en torej, da se pridružil nekim mladostvarno tiste dežele in tako je poslal na svojo predstavo, svinja pazi. In želel se je nasetiti z rožiči, ki so jih jedle svinje. Da, to je prijatelj in se ima pravi, čim najboljši potrebno. Ti bo, pa prosim, dej, kaznuj me za vse moje hudobije, za vse, kar sem naredila sama, res za vse. Tu mi ostane, opravičilo. In ustal je, ker šel k svojemu očetu. Ko pa je bil še daleč, ga je njegov oče zagledal in milo se mu je storilo. Pritekil je, ga obil